Bom. Bom. Bim. Bom. Bom. Bim. Bom. Bom. Bim. Ja, medijski grad, medija. Rojen sem bil pravzaprav tukaj pod medijskim gradom, je bila mehna hišca, ker smo bili podnajemniki. Oče je bil čevlar, mama gospodinja, štiri otroci in no, v tem okolju medijskega gradu sem pravzaprav odraščal. Izredno lepe spomine imam na vse svoje otroštvo in to odraščanje. Saj je oče skrbel lepo za družino, mama lepo skrbela za dom in za vse otroke in zanimivo. Celo en čas je bil oče brezposeljen ali pa ukvarjal, on je čevljar in je bil po vojni takoj čevljarski mojster z delavnico na Lokah. Pozneje pa privatno in čevljarstvo je bilo v zatonu. Tako da je bil en čas brezposeljen in kljub temu moram reči, da smo hodili vedno lepo, oprano oblečeni in nikoli lačni. Tako da mislim, da tudi marsikdo danes pretiravajo s tem, ko pravijo, da otroci nimajo za jest. Tukaj, kot sem rekel, imam lepe spomine. Okrog tega gradu, okrog kapele in samega doma, vseh teh gozdov, sem res preživel otroštvo. Veliko smo se tukaj igrali, sosedovi, Klopčič, Stanko, Toni, pa drugi dol Zvonarjevi. In smo se vse družine izredno dobro razumele in veliko igrali. Zanimivo je mogoče to, da pri Klopčič so imeli kmetijo, manjšo sicer,
In tukaj smo delali kmetska opravila. Veliko sem pasel živino. Potem smo imeli enega konja, samo enega, in mogoče sem se takrat navezal na konje. Pa ga nismo jahali, ker se ni pustil jahati. Ampak ukvarjali smo se pa z njim. Ne. Veliko teh življenjskih izkušenj sem verjetno tukaj dobil od mojih staršev in pa tudi od sosedov. No, sami v otroštvu, seveda, mi smo bili pa 4 otroci. Najstarejša je bila sestra Milena, potem brat Franci in tretji otrok, veliko krat rečem, po planu naren, ne. Sem bil jaz in potem po nesreči še četrta Anja. To je malo za hec, ne. Tako da smo, kot sem rekel, vsi tukaj lepo svojo mladost preživeli. Medijski grad je pa zanimivo, kar se jaz spomnim, takoj po vojni je bil grad, strehe ravno, del je bilo še strehe gor, ravno ni bilo gor, je bil med vojno tega leta, tudi 44. leta, kot sem se rodil, tudi porušen. Kot vemo danes, je prišla komanda strani partizanske vojske, partizanov, da grad porušijo, ker so se bali, da bi se vselili v grad Nemci, ker pa ni bilo popolnoma nobene bojazni. V gradu je stanovalo 16 strank. 16 strank je takrat tukaj stanovalo. In v enem dnevu, en popoldne so morali grad izprazniti. Baje so omare metali kar tule dol po bregu, da so v enem dnevu lahko pospravili, kar je bilo za pospraviti. No, po vojni bi lahko grad obnovil, pa najbrž ni bilo interesa, ker tudi breko država ni podpirala takih zadev, da bi gradovi zopet živeli. Kapele pa niso porušili, je pa sama propadala. In se veliko krat spomnim, kako se je komu dobro zdelo, če si kaj iz kapele prinesel skozi gatar, smo rekli, na okno, smo zlezli natar, so bili natar še vsa oblačila, lestenci, kompletno opremljena cerkev, kapela je bila še lepo opremljena in vse se je raznosilo, razkopalo. In tudi Valvazorjeva grobnica, kjer ne bi bil Valvazor pokopan, je bila razkopana, kar veliko krat odprta. No, leta 90, ko sem bil pa že predsednik krajevne skupnosti in pa občinski odbornik, smo pa dosegli, da se je začela pa kapela obnavljati. In sam sem bil tudi predsednik gradbenega odbora in se nam je res posrečilo takrat, da smo v celoti obnovili kapelo. Država je prispevala takrat denar in delno tudi občinski proračun. In je v takšnem stanju, ali pa še boljšem, kot je že danes, ta kapela bila obnovljena. Tudi je bilo vpisano to kot del lastništva, vendar kako je danes, tem vpisom pa ne vem. Nisem se več zanimal, ker so lastniki pač to zadevo prevzeli, potem zopet bolj v svoje roke. Ja, no, mogoče je zanimivo, kako sem postal pravzaprav tudi muzikant, pa začel igrati harmonko. Takole, za 1. maja se ponavadi sadi fižol in brata so poslali po prekle za fižol v gost. Jaz sem bil takrat star 7 let in sem bil tudi zraven pri tistih preklah, sem jih nekako ravnal. Brat jih je nasekal, metal na kup, jaz sem se pa enkrat tako nastavil najbrž, da je ena prekla priletela meni v oko. Skoraj bi bil ob oko, oslepil pa sem na levo oko. Tako, da je bilo takrat v osnovni šoli neko zavarovanje in smo dobili, oče dobil zavarovalnino. Je rekel, nekaj naj bo od tega in je kupil harmoniko. In me poslal tudi v glasbeno šolo, no, in tako je nastala harmonika, da smo tudi zaigrali lahko.
Zelo rad sem igral, imel včasih tudi ansambl, kot sem povedal, od Obrezije, tudi razne veselice. Eden prvih kvintetov je bil Veseli taborniki, smo bili v Kisovcu, ansambl od Francita Kovača, Petra, Prosenčo, Pavli, Obreza in jaz harmoniko. To je bil eden prvih kvintetov v Kisovcu in smo kar veselo igrali tudi po veselicah. Poklicno pot sem pravzaprav začel seveda že čisto na začetku po osnovni šoli, ko smo se pravzaprav starši odločili, kaj bi šel, zakaj bi se izučil, kaj bi šel študirati. Oče je imel pravzaprav željo, da bi bil jaz učitelj. No, pa se to ni izpolnilo, tako da sem šel na, takrat smo rekli, na keramiko, se učiti za reskarja, drejarja, 3 dni. Pa me je potem sestra pregovorila, ki je naredila pa gimnazijo in je doštudirala potem za učiteljico. No in me je pregovorila, da sem šel v Trbovlje v gimnazijo. Dejansko sem to gimnazijo obiskoval 1 leto. Lahko bi rekel, padel malo v čudno družbo in ni bilo mogoče prave kontrole in sem padel. Nisem dokončal gimnazije oziroma 1. leto sem hodil. Pa velikokrat rečem, da ne glede na to, da mi je ta gimnazija dala pomembno izkušnjo in veliko, bi rekel, dobrega sem se naučil tudi v gimnaziji. No, po gimnaziji seveda pa ata, ki je bil takrat zaposlen pri Elektro Trbovlje kot inkasant, rekel, zdaj se šel pa učiti za električarja. In ni bilo problema, sem šel na elektro se učiti za električarja, kjer sem se izučil dejansko za električarja v 3 letih. Zelo uspešno končal ta del šolanja v Mariboru, od vajenca do poklica. In sem se v Mariboru že vpisal v bistvu naprej na višjo elektrotehnično fakulteto, pa ni. Pa potem nisem učil, ker sem začel delati in je bila ta želja po delu kar precejšna, da zaslužek, pa avto in take stvari naprej. No in sem potem ostal električar na elektro nekaj let. Potem pa po parih letih, ker sem pa veliko delal na terenu, pa tudi veliko se je gradilo, delal na inštalacijah, sem se moral odločiti tudi glede na to, da mi je mojster pri elektro rekel, odloči se, ali boš delal privat ali pa pri nas. Sem se pa odločil, da grem privat oziroma sem na občino šel vprašati, če lahko dobim obrt. Pa skoraj nisem vedel, kaj je to obrt. No in takrat naprej je pa potem drugi del poklicne poti moje ali pa mojega dela v obrti in pa v obrti in pa v tem poklicnem delu. Prvi zasluženi denar je bil pravzaprav že skoraj kot osnovnošolec, ker no, to je spet posebna zgodba. Sem igral harmoniko. No, in na Obreziji je Vidergar odprl gostilno, ki je bila prej zaprta. Lepe zabave so bile tam takrat, to še ne na soboto, ampak ob nedeljah. Ples vsako nedeljo in jaz sem tam igral in to je bil pravzaprav moj prvi tak zasluženi denar.
In je zanimivo, kako nekako mogoče te to potem pripelje tudi do drugega dela in da še vidiš, kje vse lahko zaslužiš. Obrt se je začela potem po tem, ko sem se odločil, da grem v obrtno dejavnost, se je začela pravzaprav na Izlakah popolnoma sam. Lahko bi rekel z mopedom in aktovko in orodjem. Sem začel privat na inštalacijah privatne hiše. Kar v njihnem letu že se mi je pridružil brat Franci. In po dveh letih pa tudi že moji sodelavci, predvsem Grubinov Lado, ki je bil, rekel, moj vajenec še pri elektro. In je ostal vse do upokojitve potem pri meni na naši firmi. Tako da obrt, razvoj, mogoče pozneje, malo bolj na dolgo, tako se je začela, rekel, ta obrtna, začela se je pa tako ta obrtna dejavnost. Od obrti seveda v določenem presledku, to verjetno, da kar skoraj po 20 letih, oziroma v tem času, ko je bilo pa to možno, v 90 letih, pa je obrt prišla v podjetje in seveda do današnjega razvoja. Obrt se je kar zelo uspešno, hitro razvijala. In bil sem član zadruge Elektroprom, Elektrovod v Ljubljani, kjer je bil tudi nekdo, ki se je ukvarjal z imeni podjetij in razvojem in je predlagal, da dam temu svojemu podjetju neko pravo ime in smo se takrat odločili za EVJ, ki pomeni elektroinstalacije Vidmarjanec. No in tako se je to zdaj razvilo. No in že takrat predtem je bilo pa že ustanovljeno pravzaprav ime Elektroprom. Tudi prvo moje podjetje, ki je potem dobilo ime še naprej EVJ. Danes se uporabljata oba imena in verjetno se bo nekoč samo eno. Vedno sem imel željo tudi po neki proizvodnji in leta 85 že se mi je ta želja uresničila in smo začeli s proizvodno tiskanih vezi. Tiskana veza za potrebe elektronske industrije. No in sorazmerno hitro smo razvili tolikšno proizvodno, da smo delali tudi za Gorenje. Za Gorenje, za televizor je glavno ploščo ali pa za daljinca. Gorenje takrat tudi ni stalo najboljše in je plačevalo, tako kot smo v Sloveniji zelo navajeni, s kompenzacijami. Za kompenzacije sem dobil seveda televizorja, pa pralne stroje, pa njihove proizvode. Kam zdaj s tem, ne, in to se je bilo treba prodati. No in glede na to, da je bilo to blago, smo odprli pa 90. leta trgovino. Trgovino in začeli prodajati te Gorenjeve izdelke, in seveda tudi druge izdelke in tako se je razvila trgovina. Tako so se razvile druge dejavnosti do dejavnosti za centralno kurjavo, ogrevanje. Ker smo prodajali peči, jih je bilo treba tudi zmontirati. Želja je stranka je želela, da to zmontiramo. Smo dobili monterje. Ja, pred Elektropromom, Eva je v Kisovcu smo, kjer smo se preselili tam
okrog leta 2000. Rudnik se je seveda zapiral, bili so na razpolago prostori za razširitev dejavnosti. Na Izlakah smo bili izredno utesnjeni, predvsem za trgovino. Proizvodna tiskanega veza je tudi v polnem razmahu bila še takrat. Kasneje se je to prenehalo, glede na kitajski trg, ki je prevzel to funkcijo izdelave takih zadev. No in v Kisovcu smo najprej odprli trgovino zopet, razširitev trgovine. In to je bil kar en, bi rekel, tak prelomni dogodek za Elektroprom, za EVJ, ko se je dejavnost precej razširila še na druge dejavnosti in pa tudi zaposlenost ljudi. Ne. Od 25 zaposlenih v letu 2000 smo prišli seveda v Kisovcu kar v maksimalno do 140 ljudi. V teh dobrih razvojnih časih do leta 2008. No in 2008 naprej pa je bila, bi rekel, ta prvič svetovna kriza, še hujša pa seveda verjetno slovenskega gospodarstva kriza in pa vlade. Pa smo morali tudi pri nas število zaposlenih zmanjševati, predvsem na storitvenih dejavnostih. Ne. Imeli smo izredno močne dejavnosti na inštalacijah, na stranih inštalacijah, kjer smo delali, bi rekel, po Sloveniji in tudi drugje. Se je potem to delo zmanjšalo in, bi rekel, na nekako prijazen način smo število ljudi zmanjšali. Nobeden ni pri nas skoraj dobil odpovedi zaradi tega, da ne bi bilo dela. No, tukaj se je potem adaptiralo te objekte v današnjo obliko, kot je sedaj. In tukaj se je potem tudi nabavilo še sosednje prostore, kjer je bivšega Tapija, še danes rečemo, da je to, da gremo v trgovino v Tapi. In v tem delu trgovine pa se je razvila trgovina za gradbenim materialom. Danes je vseh dejavnosti, mislim, da 12 in se vse odvijajo na tem področju in tako gre zadeva naprej. Lahko povem, da sem zdaj pravzaprav upokojenec, ne? Ampak še vedno kar aktiven. Imamo zunanjega direktorja, vodje posameznih enot, so pa posamezniki, ki so, bi rekel, najbolj sposobni za določena področja. No in sam veliko krat kdo pravi, če se mi to da, ne vem, kvečem bi lahko odgovoril, kakšna kazen bi morala biti, če ne bi smel več prideti na firmo in pa upravljati. Predvsem pa ne toliko upravljati, kot pa se ukvarjati z razvojem. Kar naprej nekaj razvijamo naprej, tako od elektrarne. Ob elektrarni se je pa razvilo cel kup dejavnosti, ki izhajajo iz tega, ko delamo recimo predelavo lesa, seveda pride do sekancev, ki jih lahko uporabljamo, pride do toplote, pride do peletu, ki jih zopet uporabljamo v naših kurilnicah in pa naše stranke. In v zadnjem času pride tudi do oglja, ki je ekološko zelo čist produkt in izredno uporaben za mešanje za zemljo, kompostom in tako naprej kot gnojilo in tudi kot pripomoček za rast v vrtu. Tudi razvoj je kar naprej, seveda poleg razvoja drugih dejavnosti, kot so inštalacije in pa kabelski sistemi.
tudi televizija je pomembna dejavnost, ki se je razvila pravzaprav, lahko bi rekel, bolj iz veselja do tega, da imam televizijo, da imamo televizijo. Bila je pa ta prilika, ker smo kabelski sistem začeli delati leta 94 na Izlakah in se je potem razširil najprej na Zagorje in kabelski sistem imamo danes v 8 občinah in smo v ta kabelski sistem tudi dali potem svojo lokalno televizijo. Izredno pomembna je bila včasih lokalna televizija za same Izlake, danes je pa pomembna za Zasavje. In veliko krat slišim, da si rezervirajo čas predvsem za oddajo 7 in pa seveda tudi druge oddaje, da to obvezno pogledajo. Seveda vsak se pa zanima za svoje področje in pogleda tisto, kar ga najbolj zanima. Tako da kabelska televizija seveda bo delovala tudi še naprej. Imamo pa interes, da breko nekako ljudi informiramo, ne na vse zadnje, pa tudi reklamira celotno podjetje. No, tukaj, kjer smo, vidimo se v ozadju so parkirani avtomobili in to naj bi bil center EVJ-ja in v tem centru pa je poleg trgovinskih dejavnosti tehničnega blaga v prihodnosti načrtujemo tudi živilsko prehrambeno trgovino. To bo kar verjetno v 2 mesecih, zdaj se že intenzivno pripravljamo in navezujemo stike z firmo, ki se res s tem ukvarja. Tako da poleg tega seveda je tukaj bife, kjer lahko pridemo na kavo in marsikdo reče, prijetno je priti to trgovino, lahko spijem tudi kavo. Seveda s tem, da imamo pa dobro kavo. No in razvoj na tem področju bo še kar precejšen, poleg tega, kot je bilo itak že omenjeno tudi od teh dejavnosti elektrarne, ko se bo elektrarna širila, bomo imeli tudi višek energije, ki naj bi jo potem poslali tudi v kraj Kisovec in bi ogrevali Kisovec. Je pa to čista energija, ne, ker predelava te lesne biomase, lesne mase, je postopek piroliza, kjer ni nobenih dimnih plinov, ampak ostaja samo oglje, ki je v popolnoma zaprtem sistemu. Tako da je res zanimivo, sem se sam bal, ko smo odprli elektrarno, da bodo mogoče kdaj kakšne težave, pa ni niti ene pripombe nikoli na samo elektrarno, ne bo okrog osnaževanja ali pa okrog kakšnega drugega ropotanja. Tako da razvoj v tej smeri bo šel še naprej. To je Vežnica. Marsikdo vpraša, kaj pa pomeni to ime. Ne vem, da bi kaj vedel, da kaj posebnega pomeni. Je pa zanimivo, ker je tak ozek prehod iz Šentlamparta sem proti Izlakam in mogoče je takrat nastala kot neka Vežnica kdaj. Ne? No, prilika je nanesla, da sem postal lastnik te kmetije v Vežnici, tam leta 90 in nekako verjetno se je res posrečilo, da tukaj preživljam veliko svojega prostega časa ali pa časa, ki ga namenjam za to, da delam tisto, kar tudi zelo rad delam. Veliko krat pravim, da tukaj lahko delam tisto, kar pravzaprav na kmetiji ni treba delati. Pravim, da živina sama je, sama pognoji in jo lahko potem uporabiš karkoli, ali konje za jahanje, ali pa druge živali, kot so ovce ali pa jelenjad za uporabo za
za kakšno predelavo. No in seveda, če se tako intenzivno naukvarjaš za kmetijstvom, potem se to res da in ni treba uložiti veliko dela svojega za to, da ta živina tukaj živi. Vso jelenjad res pasem, konje tudi, vse je odzunaj v naravi in se praktično, če ni snega, tudi celo zimo sami krmijo. Ne? Če je pa sneg, seveda, je pa treba dodati tudi krmo, ki jo pa tudi sami predelamo na travniku. Tukaj je izredno lepo, ljudje, ko pridejo, pravijo, to pa je res za dušo in srce. In seveda vsi imamo to vilnico zelo radi, vključno ženo, veliko krat tudi ostaneva tu gor. Žena ima vrt, jaz pa seveda vse ostalo okrog kmetije. Veliko pa se tudi tukaj dobi novih idej. Ne na vse zadnje uporabo lesne biomase sem prišel na idejo tudi v veljnici. Kam s tem lesnim odpadkom, ki ga je toliko, bi rekel, skoraj neuporabnega lesa, vete? Kmetje premalo sekajo les in les postane prestar in neuporaben in tak les je treba tudi uporabiti. No? In zaradi tega sem prišel tudi na idejo, da smo pričeli delati v firmi kotlovnice na lesno biomaso in seveda to dejavnost razširi danes toliko, da to takšen les odkupujemo zdaj v Zasavju. No, v veljnici, mogoče bolj od same veljnice, pa seveda imamo, kot sem povedal, jelene, konje, pse, mačke, koze, piške, tako da ni da ni. In vse seveda je tudi en nuc, kakor pravimo. Ne? Tudi piške znesejo jajčke in tako naprej. Ne? Ja, ker se moja družina seveda lahko rečem, da lepo usklajeno živimo. No. Kljub temu, da je včasih tudi kaj narobe, glede na to, da sem dost zaposlen, ali pa mi ni doma, kadar bi žena želela, ali pa ni časa kam jeti. Ne. Vendar tule gor v veljnici pa veliko krat tudi skupaj marsikak dan preživiva, tudi delovno in žena ima izredno rada seveda vrt in razna zelišča, ki jih tukaj nabira in tudi posuši. Seveda imam pa tudi, seveda družina, so pa tudi otroci. Imam sina in hčer. Sin je ravno tako v firmi, ki vodi kabelski sistem in se resno ukvarja, resnično ukvarja bolj po strokovni plati z samim sistemom. No in ravno včeraj, malo za vmes, smo imeli maturantski ples. Imam dve vnukinje, sina in starejša. Je imela včeraj že maturantski ples v gimnaziji. Bilo je zelo prijetno in lahko postaneš včasih, ko to pogledaš, zdaj te otroke, koliko že znajo, koliko so se že naučili, kar malo solzen. Seveda čaka jih življenje vnaprej. Ne. Hčerka ima tudi hčerko, no, Boštjan ima Špelo in Evo, obe so gimnazijke v Litiji. Alenka pa hčerko Tano, ki je tudi prvo leto tudi že v gimnaziji v Litiji. Tako da so za naprej tudi, če bodo to želeli karkoli delati. Drugače je pa moj pogled na take stvari, bi rekel, malo drugačen, kot kar nekateri, ki jih skrbi. Kaj pa bo, ko mene ne bo? Mene to ne skrbi, bo tako, kot bojo želeli, pa kakor bojo hoteli. In se ne obremenjujem s tem,
da bi mogli nekje take stvari biti tako, kot si jaz zamišljam. Potem so drugi ljudje prevzamejo. Poglejte Vežnico, kaj vse so že bili. Ne na vse zadnje je bila to kmetija, ki je bila v celoti cela v Napoleonovih časih velika preko 50 hektarov in se je v Napoleonovih časih razdelila na dva brata zaradi tega, da ni bilo treba iti v vojsko. In takrat so razdelili to kmetijo točno na dva dela. Ne. No in tako tudi sam velikokrat, ko me kdo vpraša, kako bo pa potem, kakor boj želel, pa kakor boj hotel. Ne. No, v glavnem, zelo radi so, radi vsi pridejo v Vežnico, vključno s mladimi, Boštjanova Alenka, rečemo Prhovška Alenka, pa naša Alenka, ne, je ta mlada, in pa Igor od naše Alenke, ki je tudi izredno rad v Vežnici, da nagovorim, da se zdaj še s športom v Vežnici ukvarja, itak se veliko športom ukvarja, poleg dela, ki ga ima v firmi, ki je tudi zaposlen v firmi, se ukvarja, tukaj vozi z gorskimi kolesi, ima posebno progo, zanimiva, da se kar vprašaš, kako lahko izpelješ po taki progi. No in kot sem povedal, Vežnica nam veliko vsem pomeni in vsi radi pridemo v Vežnico, najraje pa seveda še sam. Tako da brez tega res ne vem, kako bi. Je pa zanimivo, da so včasih rekla, mogoče se pa kdaj preselila v Vežnico. Ampak, veste, tukaj sva navajena življenje tako v dolini, kot jaz na firmi, da mi to kar odgovarja tako, da uidem v Vežnico, delam pa v dolini. Ja, to je pa res aktiven, sem bil vse posod v družbenih dejavnostih. Začel sem pravzaprav največ že pri obrtnikih. Že zelo zgodaj sem postal predsednik Združenja obrtnikov v Zasavju. Potem se je to razdelilo, tako da smo imeli v vsaki občini svoje Združenje obrtnikov. V Zagorju sem bil dolga leta predsednik, vse dokler nisem postal potem občinski delegat, mislim, da smo bili prej delegati leta 90 in podpredsednik takratnega izvršnega sveta, no takrat sem pa funkcijo prepustil, funkcijo predsednika obrtnega združenja. No pa je bilo potem še združenje podjetnikov, da pa nagovorim, da v gospodarski zbornici Zasavje in Slovenije sem vse do lanskega leta bil v upravnih odborih. Tukaj, na tem področju, kar je gospodarstva, poleg tega pa sem bil zelo aktiven v krajevni skupnosti. 15 let sem bil na Izlakah predsednik krajevne skupnosti. V tem času smo speljali dva samoprispevka, cel kup cest, ki so bile takrat asfaltirane, smo takrat asfaltirali. No, zauzeval sem se takrat tudi za občino, vendar to ni uspelo. Danes se s tem ne obremenjujem več. In tako, da sem na tem področju porabil za to področje, za to delo veliko svojega časa. Potem so tukaj še lovci. No. Pri lovcih sem bil kar 25 let starešina. In izredno uspešno vodil lovsko družino Šentlampart, kjer je bil oče od moje žene prej in se je zelo želel, da bi to družino jaz potem vodil, no in se je potem, žal, on je prekmal, prezgodaj umrl, tudi to posrečilo in sem jo 25 let vodil. In kar precej članov smo pridobili, glede na to, da se v velikih družinah kar prepirajo, pri nas pa tega ni in še danes ni. Imamo zelo prijetne in lepe odnose v lovski družini. Verjetno, da so še kakšne druge dejavnosti, seveda do igranja,
petje, ne na vse zadnje v pevskem zboru, na Jezlakah in na Lokah pri Loškem zboru sem pel. Ko sem so mi povedali, da ima letos, letos 80-letnico, no jaz sem pa pri 40-letnici pri Loškem pevskem zboru še pel tudi. Tako da igranje je bilo briko pomembna dejavnost pri meni, briko kar se tiče tako za, za razvedrilo in pa za prijetnost. Igral za briko denar, kot sem prej povedal, sem pa bolj v mladosti še kot otrok. Ja. Kar se petja tiče, no, sem tudi briku nekako glavni sponzor Zagorskega okteta, ker petje imam res rad in sodelujem z oktetom in podpiram to dejavnost. In poleg tega sem tudi podpredsednik, no, Zagorskega okteta. Petje je kjerkoli, je družabnost tudi tule gor, ko smo, je petje vedno prisotno. Pogrešam pa petje, pravzaprav danes pri raznih prireditvah, ko so domače zabave, se je včasih pri nas doma vedno veliko pelo, danes pa to pogrešam in jih malo ljudi zna pet lepo slovensko narodno pesem. Thank you.
No, poleg teh družabnih aktivnosti je pa tudi politika. Vse skupaj sem najbrž kar nekako navezan od leta 85 naprej. Od izdaje nove revije 57. številke, kjer sem izredno podpiral takrat to in nekako se za to zauzemal. Ko jih veliko vem, drugih so, takrat je bila še huda propaganda proti 57. številki, ne. Sem jaz to podpiral in od leta 90 sem bil nekako ustanovni član tudi Slovenske demokratske zveze. Tudi na prvih kongresih v Ljubljani sem takrat sodeloval. Do leta 92, potem sem pa nekako, ko se je Slovenska demokratska zveza razdelila na dve stranki, kakšnih 10 let prekinil. No, zdaj sem pa zopet že drugi mandat predsednik Slovenske demokratske stranke v upravnem odboru v Zagorju, v občinskem odboru v Zagorju. Kar aktivno sodelujem v politiki, bil sem tudi že občinski svetnik, zdaj pa bolj ta občinski odbor, pa stranko vodim. Zdaj zelo proti koncu drugega mandata in se pripravljamo na to, da bodo druge seveda volitve in novi ljudje. Treba je tudi tukaj nove obraze. Pa verjetno bi se še kaj našlo, marsikje sem še sodeloval, vendar toliko mislim, da je to kar dovolj. Ja, ne bi našteval veliko ljudi, ampak posebne res cenim pa nekatere velike možje. Možje, tukaj bi omenil recimo Trubarja, je nekaj izrednega, je le napisal prvo slovensko besedo, potem in izdal prve seveda slovenske knjige. Potem Valvazorja, ko ga pa moram reči, da ravno v naši občini premalo cenimo, kaj je v tistem času Valvazor že naredil, kako je Slovenijo opisal, to je nekaj neverjetnega. In ne na vse zadnje sem izredno ponosen, da sem bil tik pod tem Valvazorjevim gradom rojen. Valvazor je sigurno v svojem otroštvu živel na tem gradu. Rodil se je sicer v Ljubljani, potem pa je itak bil veliko po svetu. Nadalje je Prešern, izredno velik Slovenc, velik človek, izredno sposoben, vsi ti ljudje so bili izredno sposobni, zaradi tega jih tudi tako cenim. Ja, moje življenjsko vodilo je zelo enostavno. Prvo je to, da je treba delovati pošteno. Vedno hočem imeti samo zaslužen denar, ne podarjen. Zaslužen in vse je treba na tem svetu zaslužiti. In vse se da, delati je treba dobro in pošteno in seveda zato, da denar zaslužiš, moraš delati in to dobro delati. In ni problem nekaj, bi rekel, narediti in prodati, če narediš dobro. Biti moraš najbolj kvaliteten in če si najbolj kvaliteten, boš prodal in zaslužil in obstal. In zaradi tega je to izredno pomembno vodilo, s tem, da je treba pa tudi ustrajati in narediti včasih seveda tudi napako. Važno pa je, da je napak manj kot pa tistih stvari, ki so bile pravilne. In potem gre zadeva lahko dobro naprej. Z gospodom Videmarjem se poznava že kar precej let.
V bistvu se poznam z njim preko mojega očeta, ker sta bila nekaj časa celo sodelavca na Elektro Ljubljana, preden se je gospod Vidmar odločil za svojo samostojno pot. Enkrat sva se srečala na kolesu, me je povabil k sebi na razgovor in tako se je najna skupna pot tudi začela. Poznam ga kot človeka, ki hodi z odprtimi očmi po svetu, opazuje okolico in istočasno razmišlja, kako bi lahko kakšno stvar upeljal v svojem podjetju oziroma uresničil, se mu trne kakšna ideja in jo tudi uresniči v svojem podjetju. Ima zelo dober občutek za iskanje poslovnih priložnosti, marsikatero je tudi že uresničil, kar se vidi tudi iz sedanjega podjetja Eva Elektroprom. Zelo je zaupljiv do svojih sodelavcev. Spomnim se, ko sem prišel na podjetje, nas je bilo nekaj čez 20. V bistvu je bilo zaupanje, njegovo zaupanje zelo široko. Res nismo imeli nekih zelo formalnih odnosov in tudi ni bilo nobenih posebnih obrazcev, da smo mogli izpolnjevati to in vse je šlo na zaupanje. Vsako stvar, ki jo vidi oziroma veliko stvari mora probati, preizkusiti. Tako je tudi recimo v računalnika se je lotil zelo z veliko vnemo, tudi pametni telefon zelo koristno uporablja, tako da za njega ni nobena stvar tabu. Spomnim se tudi, ko smo imeli smučarski izlet na Roglo, je sabo vzel alpske in tekaške smuči, tako vsi ostali smo imeli samo alpske, on pa je pač izkoristi dan do popolnosti. Je zelo dojemljiv tudi za razno razne predloge, tako da ni problem k njemu priditi z nekim predlogom in se z njim pogovoriti glede tega predloga. Je tudi velik ljubitelj kulture, predvsem pa glasbe, saj vemo tudi sam, zelo rad prime za harmoniko in kakšno zaigra. Seveda je pa tudi ljubitelj živali in vežnice, ker ima res veliko živali. 50 let EVE Elektroprom iz Lake je priložnost za premislek včeraj, danes, jutri. Včeraj obrtna delavnica, danes uspešno podjetje z več dejavnostmi. Najbolj upadljivi sta ETV, krajevna televizija in soproizvodna električne in toplotne energije. Soproizvodna omogoča visok izkoristek iz obnovljivega vira lesa iz domačih gozdov. Ne samo visok izkoristek, tudi uporaba vseh ostankov izplinjanja povečujeta njeno koristnost. Njena vključitev pomeni doseganje najvišjih meril vključitve v okolje. Dobro podjetje ima sposobne in pridne delavce in ti so pravzaprav največje bogatstvo za podjetnika, ki vidi čez ogrado svojih osebnih koristi. Takih podjetij, kot je EVE, bi potrebovali v Sloveniji vsaj še 1000. Za vse tiste brezposelne, ki danes nimajo dela, pa bi radi delali. Začetno vlaganje za ta podjetja bi lahko izkoristili tistih 800 milijonov, s katerimi smo preplačali TEŠ 6. Tudi tam je okrog 100 zaposlenih, vendar ti bodo proizvajali le izgubo. 800 milijonov bomo dodali še več milijard v medobratovanju.
Tukaj se vidi razlika v gospodarjenju. Na eni strani podjetnik Janez Vidmar, na drugi strani država, ki vlaga v podjetja, ki prinašajo izgubo. To tako zna gospodariti Janez Vidmar. Mi dva se poznava že iz mladosti. Nisva ravno vrstnika, on je kakih 10 let mlajši. Smo se pa takrat družili v poletnih mesecih okrog kopališča na Izlakih, okrog Medijskih toplic. Tu je bil vrvež, še posebej v nedeljah, velik. Torej, imeli smo bazen Medijske toplice, zvečer smo imeli pa ples. Danes ni Medijskih toplic, tudi plesa ni več. Ostajajo pa Medijske toplice izziv tudi za Janeza. Prepričan sem, da bi se on obnesel tudi v turizmu in gostinstvo. Mi dva žena očakava, da naj jo povabi na otvoritveni ples. Naj pohiti. Kdo pa je pravzaprav Janez Vidmar? Kakšna je podoba, njegova podoba v mojih očeh? Najboljša. Brez pomisleka bi mu zaupal vodenje vlade. In prepričan sem, da bi ne rabil nobenih osebnih svetovalcev. In še nekaj. Tistega Izraelca, ki skrbi za Cerarjev naspešek, bi odslovil predno bi se usedel za pisalno mizo. Janez ima vse lastnosti dobrega voditelja, sposobnega gospodarstvenika in vzornega politika. Pridnost, vztrajnost, potrpežljivost, odločnost, poštenost, pravičnost, pripravljenost na razumno tveganje in spoštljiv odnos do svojih delavcev. Sam pa še posebno cenim njegovo domoljubnost, ki naj jo druži še danes. Na zdravje in na mnoga leta. Janeza Vidmarja sem bolje spoznal pred več kot 10 leti, ko sem začel delati na televiziji ETV. Vsaj na videz in po imenu pa sem ga poznal že prej. Poznam ga kot preudarnega in modrega človeka. Kot človeka, ki ima čut za posel in ljudi. Ob vsem, kar je v življenju ustvaril, je ohranil zdrav razum in preprostost, s katero me vedno znova očara. Vedno, ko se srečava, mi nameni lepo in spodbudno besedo. Nikoli ne greva drug mimo drugega le z bežnim pozdravom. Vedno si vzame čas in me kaj vpraša. Včasih me pokliče tudi k sebi in me vpraša za kako mnenje. V takih trenutkih sem vedno počaščen, da se spomni name in da ga zanima tudi moje mnenje. Janez Vidmar je lahko zgled svoji generaciji, pa tudi vsem preostalim. Vsi, ki ga poznamo, lahko v njem vidimo vzor, delo, močno voljo in preudarnost. To je tisto, kar marsikateremu človeku manjka. V gospodarstvu je vedno tako, da si mora človek vse vedno ustvariti sam. S trudom, z močno voljo, odrekanjem, ter z neizmerno željo ostati na trgu in razvijati svoje storitve. Janezu Vidmarju to z neizmerno voljo do napredka in razvoja odlično uspeva. Optimizma mu ni nikoli manjkalo. Tudi to je njegova dodana vrednost. Tudi med gospodarsko krizo je znal ohraniti trezno misel. Njegova pripadnost podjetju in ljudem se kaže na vsakem koraku.
Tudi potem, ko bi že lahko izpregal in začel uživati sadove svojega dela in truda, se ne vda. Vsako jutro pride v podjetje in še vedno ima veliko načrtov. Pri njem zelo cenim tudi to, da je zelo odprt ter dostopen in umirjen človek. Vedno, ko pogovor nanese na najrazličnejše teme, je njegova misel jasna in neposredna. Nikoli ne skriva stvari, ampak o svojih načrtih in odločitvah jasno spregovori. Ob vsem delu pa si vedno zna vzeti čas tudi za razvedrilo in tisto, kar ga veseli. Pa naj bo to glasba, lovstvo, delo na kmetiji, čas preživeti z družino ali pa kaj drugega. Sam upravlja s svojim časom in zelo mi je všeč njegovo razmišljanje, ko pravi, da čas ni merilo za stvari, ki si jih želimo. Če imamo za neko stvar zanimanje, interes, si čas vedno vzamemo. To pomeni, da lahko naredimo vse, kar si želimo, če le imamo voljo in interes. Tudi sam, tako kot Janez Vidmar, dam veliko na tradicijo. Spoštujem ga in cenim. Želim mu še veliko zdravih let, da bo v življenju lahko izkoristil in izkusil še vse tisto, kar do zdaj še ni prišlo na vrsto. Tam, kjer se čuje zdaja, slabičko sladka viža, tam poleg moja draga stoji domača hiša. Vsa slaba je in stara, so vedno tak jasno se meni. Če dol je tak morna, od nje mi lepše ni. In tu je dobra mati slovenska me rodila in na zlate u srce je sadila, u hišici te.